Predsednik, dajte to, predsednik, dajte ono, vendar s to vlado tega pač ne morem doseči. Enostavno v parlamentu, če nimaš dovolj glasov, ne moreš čez spraviti zadevo. Ne? Treba je ljudem tudi realno povedati, seveda potem nisi tako popularen. Ne? Jaz menim, da je bilo volitve v zadnjem obdobju preveč. Tudi KUL je kot opozicija deloval dobro. Na leto v Sloveniji izgubimo zaradi korupcije 3,2 milijardi evrov. Za ta denar bi mi zagotovo lahko marsikaj izgradili, pa naj se ne sliši populistično. Sej vedno je človek lahko boljši. Takrat, ko si rečeš najboljši sem, takrat je konec te agonije, konec ograj, protestov, solzivca. Ne se zaradi politike krivi. Res smo, lahko smo veseli, da se je spremenilo veliko.